Raca mlakarica. Raca mlakarica spada med vodne ptiče ploskokljune s kratkimi plavalnimi nogami na zadnjem delu telesa. So dobri plavalci. Telo pokriva gosto perje, ki ga mažejo z maščobo iz trtične žleze. Kljun je širok, ploščat, z nazobčanimi robovi za precejanje vode. Raca mlakarica je bledo sivkaste rjave in črno rjave barve. Oba, raca in racak, imata modro okence na perutih. Pisatelj Miško Kranjec je lepo opisal prekmursko ravnico, močvirje in jutranjo meglico, v katero nenadoma vzleti racak s svojim preplašenim. Njegov opis me je tako prevzel, da sem se s prijateljem odpravil na Zbiljsko jezero. Najin čoln je neslišno povzel po gladini prosojne vode, kot bi lebdel v zraku. Nenadoma se je s preplašenim vikom dvignila jata rac in naju preletela. Kasneje sva občudovala racaka, ki je od konca septembra do konca junija odet v lepo pisano perje. Pravijo, da je racaka sram, ko z raco menjata letalna peresa, ker se mu zdi, da je brez pisanega perja, kot bi bil v samih spodnicah. Ko je spet svatovsko odet, uprizori izvoljenki svatovski ples, da mu ga daleč po močvirnem svetu ni para. Pavh. Pavh je mali glodavec, ki je tesno povezan z našo ljudsko tradicijo pavhanjem. Ima majhno glavo in velike temne oči. Uhlji so skoraj goli, precej veliki, brki pa dolgi. Život je zabavljen, precej podolgovat, nožice so kratke. Jeseni slišimo pavhe, kako se iz bokovine oglaša njihovo kihanje in čudno smehu podobno cviljenje. Iz njihovih spalnic pavšin se podajo na najbližje drevo po noči, ko jim zadiši glukov živ. Najraje gredo tja, kjer se veje gosto in med seboj prepleteno, da laže skačejo z veje na vejo, ker niso tako urni kot vejerice. Lovijo jih s pastmi, ki jih razporedijo po bokah, pravijo jim šklopi. V starih časih so urezali vanjo letvico, hišno znamenje ali kaj drugega. Pavhi spijo tedne in tedne brez hrane in vode. Telesna temperatura jim pade, presnova zastane in utrip upočasni. Naenkrat pa pride čas, ko spet oživijo in zacvilijo v bokah. Takrat se pavhar spomni starih praževednih časov in smeje se reče, hudič je pregnal pavhe na pašo.
Ah!